Spoštovani, pozdravljeni na vstopni točki Cenci učilnice. Cenci učilnica je najnovejša učilnica za pouk računalniško podprte tehnologije. V učilnici poteka tako teoretični kot tudi praktični pouk za vsebino Cenci strojev. Pouk je predviden za dijake prvega in drugega letnika strojnega ter za dijake tretjega letnika računalniškega tehnika. Dijaki strojnega tehnika tekom pouka v prvem letniku spoznajo osnovni strojni jezik imenovan G-koda, se naučijo osnovnih ukazov za vodenje cenci stružnice in cenci frezalnega stroja. V drugem letniku pa se naučijo vodenje novejše cenci stružnice, osnove robota in programiranje robota ter osnove in programiranje 3D tiskalnika. Dijaki programa računalniški tehnik pa imajo večji poudarek na robotiki, torej se naučijo uporabljati napredne funkcije robotske roke in podrobno delovanje ter programiranje 3D tiskalnika. Hvala za pozornost in uživajte v ogledu.